Stefan Huber. Včeraj slab na 47. mestu. Prejšnji vikend je bil dober, 8. v Lahtiju. Ja, tam nekje na mejo kvalifikacije skočil, nič posebnega. Precej odbitka bo tudi pri njemu. 115 metrov in pol. Ocene med 16,5 in 17, pa 12,7 točk odbitka. Bomo videli, če bo tole dovolj za uvrstitev. Ja, na 15. mesto je prišel, torej uvrščen med 50-terico Stefan Huber. Še 4 skakalci do poizkusa Žige Jela.